Še bi se oglaša po dolgem premoru. Maja, zdravo. Živja. Koliko časa mineva od zadnje skladbe? Aj, 4 leta. To je eno olimpijsko obdobje. A ja, res je, ja. Nisem na to pomislila, ampak ja. Kaj si počela v tem času? Veliko sem delala na svojem brandu I Have No Focus. Sem tudi ustvarjala glasbo, učila sem se produkcijo glasbeno, tako da definitivno sem ustvarjala, ampak pač nisem izdajala stvari. Torej, vse, kar si ustvarjala, ostalo na disku? Ja, mislim, neke stvari so bile tudi sam del učenja in ne bojo izdane, ampak ja, kar sem ustvarjala, bo zdaj prišlo na dan. Sedaj si ponovno zagrabila ta ustvarjalni ritem, dobivamo dan nadaljevanje? Ja, definitivno, ja. Pač razmišljam o albumu, stvari, ki jih delam, nekako že vzemajo obliko albuma, tako da ja, lahko to rečem, ja. Kam te pelje žanrsko? Pa žanrsko je zelo raznoliko, kar delam. Bi rekla, da mogoče, če bi bil prejšen album, malo bolj trap oziroma hip-hop oziroma R&B. Mislim, da je bil tako žanrsko bolj enoten. Mislim, da so nove stvari ful bolj žanrsko pisane, ampak vsen je pa v nek pop kalup vse to zapakiran. Prva, s katero se vračaš, pa je naslovljena Cupid. Yes. Po naslovu sklepam, da govori o zaljubljenosti. Ja, pač je full klasičen love song in pač to je neki česar, se očitno ne moramo nikoli naveličati, tako da ja, ni nič full globjega od tega. Kaže to tudi video upodobitev? Ja, mislim, da je tudi video spot kar skoraj mal naivno zaljubljen, to je bil tudi nekak cilj, tako da ja, no, pač full ene klasične ljubezenske simbolike. Pesem je tu, verjetno v prihodnjih mesecih še kakšen singl? Ja, držimo pesti, da do poletja še en, oziroma, ja, no, nač držimo pesti, pač bomo vse naredili, da do poletja še en komad, pa do konca leta, ne vem, mogoče album. Hitro se obračajo tedni in mesece. Ja, prehiter. Bova pa pesem sedaj poslala tudi našim poslušalcem, zato še bi, koga bo zadel Cupid? Upam, da vse. Vsaj enkrat v življenju. Sem Šebi in poslušate oddajo Radioaktivno. Si je nad mano, verjem jo to famo, so